Simon, pozdravljen, pred nami je izredno pomembna tekma proti Bravu, seveda tekma, ki nekako tudi odloča o Evropi. Bravo pa po zmagi nad Olimpijo, verjetno zelo neugoden nasprotnik. Ja, jaz bi se malce vrnil še na tekmo Sežano, bi rekel tekma z veliko borbe, bi rekel na koncu, za nas tudi velika točka, nekako smo se vrnili v igro, po zaostanku je pa tekma sigurno terala svoj davek, bomo videli, kar se tiče fantov, kar se tiče zdravstvenega stanja, kdo bo, bom rekel, maksimalno pripravljen za našo naslednjo tekmo. Kar se nas tiče, mislim, da je čas, da bom rekel, v teh zadnjih krogih začnemo tudi malce uživati, če bi me kdo pred sezono, bom rekel, vprašal, če bi se strinjal, da prihajamo v zadnjih 5-6 krogov v totalni borbi za Evropo, bi se verjetno nasmejal, danes to vzajem z obema rokama in na ta način tudi želim, bom rekel, da razmišlja ekipa. Naredili smo ogromno dobrega že v tej sezoni in mislim, da je, bom rekel, čas, da se maksimalno sprostimo in, bom rekel, odigramo na nivoju, ki ga mi znamo, če smo, bom rekel, pravi, to zgleda zelo, zelo dobro in potem tudi verjam, da potem točke, bom rekel, pridejo same od sebe, tako da prihaja, bom rekel, eno lepše obdobje za nas, smo tam, ko smo si želeli biti, bom rekel, mislim, na maksimalni borbi z najboljšimi ekipami, bom rekel, čas bo pokazal in potem na koncu sezone pod črto, kaj nam je uspelo doseči. Kaj pa torej pričakuješ v tej tekmi v soboto proti Bravu? Bravo, bom rekel, ima svojo rdečo nit igre, vemo, na kakšen način želijo, sicer je nov trener, bom rekel, dodal še več kombinatorike, več mogoče kontinuiranega napada. Mi nekako ne bomo šli iz svojih okvirjev, pričakujem, bom rekel, zelo izenačeno srečanje, predvsem je pa, bom rekel, od naše ekipe želel, da bom rekel, igra sproščeno, enostavno, do te mire, da nas na koncu potem tudi, bom rekel, v zadnjem času bi si želeli, bom rekel, neke tri točke na domačem terenu, da bi razveselili naše, bom rekel, zveste privržence. Na domačem terenu mogoče smo v letošnji sezoni vzeli manj točk, kot bi si jih sami želeli, tako da mislim, da je ta tekma pravšnja, da, bom rekel, se tudi malce odužimo našim navijačem. Bolj za šalo kot za res, vreme je pri običajnih ljudeh kar pomembna tema, kako je pri nogometu, napoved je slaba. Mi glede na to, da delujemo, bi rekel, od minus 20 do plus 40, bom rekel, v vsakem vremenu, fanti so na to pripravljeni, tako da mi, bi rekel, vremenski pogoji ne smemo biti noben alibi, da mi ne bi mogli delati tistega na terenu, kar se dogovorimo. Se pravi, noben ni iz cukra? Ne, še največji cukr, mogoče sem sam. Srečno v soboto. Hvala.